Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Spoštovani podpredsednik državnega zbora, spoštovane dame, cenjeni gospodje, prisrčno pozdravljeni na prireditvi ob slovenskem kulturnem prazniku. No, obeležitev 8. februarja je v državnem zboru že tradicionalna, tako kot je tradicionalen, a na srečo tudi aktualen in inovativen naš odnos do kulture kot take. In uvodoma, na začetku, vabim podpredsednika državnega zbora, gospoda Danijela Krivca, da simbolično odpre vrata današnjega dogodka. Izvolite. Spoštovana predsednica odbora za kulturo, spoštovane kolegice in kolegi ter vsi izbrani. Februar je mesec, ko praznujemo praznik kulture. Kako pomembna je kultura za naš narod, pove že to, da jo obeležujemo z državnim praznikom. Na simbolni ravni je naš poklon kulturi povezan z ustvarjalnostjo največjega slovenskega pesnika dr. Franceta Prešerna. In res, da je to predvsem praznik slovenske kulture, a dejansko, zaradi njene univerzalnosti, brezčasnosti in obče človeške sporočilnosti, menim, da s tem praznikom obeležujemo vso kulturno in umetniško ustvarjalnost na naših tleh. Dr. France Prešeren je ustvarjal v času, ki so ga zaznamovali hkrati želja po prepoznavi in prebujenju kulturne in narodne identitete, in želja po narodni zedinjenosti in svobodi, kot tudi zgodovinski dogodki, ki so se v tem duhu odvijali znotraj avstrijskega cesarstva, predvsem na primer upor zoper Metternichov absolutizem, pa tudi marčna revolucija, ki se je razplamtela v več deželah. Prav kultura je bila tekom naše zgodovine tista stalnica, opora in neuničljiva sila, ki nam je kot narodu zagotovila preživetje, in v zavetju katere smo se konstituirali tudi kot nacija. Ker nismo razpolagali z lastno politično, ker šele vojaško močjo, smo se tesno oklepali svoje pripadnosti narodu, ki se je vzpostavila in ohranila prav s pomočjo slovenskega jezika in kulture. Na to, da smo prav s pomočjo in prek kulture razvili našo narodno identiteto, nas tu v državnem zboru s fresko Slavka Pengova vsak dan opominjajo veliki možje slovenske kulture in slovenskega narodno-kulturnega prebujenja ter vzpona. Na zemljevidu kulturnih narodov nam je mesto zagotovil že Trubar v 16. stoletju. Njegovo delo pa so kasneje nadaljevali mnogi veliki Slovenci, ki so z utiranjem poti slovenskemu jeziku in kulturi nevede usporedno utirali tudi pot slovenski državnosti. Nekaj teh pomembnih mož, Zois, Linhart, Vodnik, Prešeren, Čop, Smolej in Cankar, če jih omenim le nekaj, nas te freske tako dan za dnem opominjajo, da nam je kultura služila kot orožje za odpor zoper tuje vladarje in hkrati kot opora za duhovni in materialni napredek. Spominjajo nas, da je bila prav kultura v svojem najširšem pomenu besede, kultura kot zbirka duhovnih, materialnih, intelektualnih in emocionalnih značilnosti, ki obsega tako umetnost in literaturo, kot tudi način življenja, sobivanja, vrednosti, sistem ter običaje in prepričanja, tista temeljna, dinamična in neodvisna duhovna sila, ki je bila eno ključnih gibal slovenskega razvoja. Spoštovani, skupaj delimo usodo tega prostora v dobrem in slabem. Tako je bilo in tako bo tudi v prihodnje. Kako danes to naše skupno življenje doživljajo in kakšno naj bo v prihodnje, imajo od tej obeležitvi kulturnega dne možnost povedati tudi pripadnike mladega in najmlajšega rodu. Naši nasledniki si bodo urejali življenje po svojih predstavah in vrednotah, a na nas je, da jim zapustimo dobre temelje, življenje v medsebojnem razumevanju in spoštovanju, brez sovraštva in brez zamer. Zato iskreno želim, naj bo ob počastitvi Prešernovega dne slovenskega kulturnega praznika, naš pogled usmerjen naprej, v prihodnost, v kateri bo znotraj meja slovenske države prostora za vse,
v kateri bodo dobrodošli vsi naši sodržavljani in drugi, ki živijo skupaj z nami po volji zgodovine ali drugih okoliščin, in v kateri bo polno veljavo dobila osrednja misel Prešernove Zdravljice, da naj rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Hvala. Hvala lepa, gospodu podpredsedniku, zdaj pa mi dovolite še nekaj besed. Zaščita lastne oziroma določene kulture ne zahteva zaničevanja in nespoštovanja drugih kultur. Je pred desetletji zapisal ameriški delavski vodja in borec za državljanske pravice Cezar Chavez. Na nek način je v tej preprosti povedi zajeta srčika tistega, čemur pravimo kultura. Kultura je neskončno vesolje, v katerem najdejo prostor še tako majhna osončja, planeti, sateliti. Soobstajajoči in ne vrednostno razvrščeni. A če pojem preselimo v svet ljudi, je neizpodbitno dejstvo, da sta neločljivo povezana. Več kot je kulture, boljši ljudje smo. Je lepilo med nami, sila privlačnosti, ki nas zbližuje in povezuje. Sila, ki razdvaja, že organsko ne more biti kultura. Zelo enostavna je in zelo zapletena. Umirjenih barv, a včasih kričeča, nežnih tonov in gromkega grmenja, srmežljiva in samozavestna. Tako kot ljudje. V vesolju vlada tišina, ker ni medija, ki bi prenašal glasove. V vesolju kulture je medijev toliko, veliko in redko kdaj zavlada tišina. Včasih slišimo tudi kaj, kar nam zamaja prepričanje. Julian Barnes, Flaubertjeva papiga, stran 138. Jaz sem prav toliko Kitajec kot Francoz, je izjavil Flaubert. To pomeni, da ni nič bolj Kitajec. Če bi bil rojen v Pekingu, bi bil tamkajšnje rodoljube prav tako razočaral. Največji rodoljub je človek takrat, ko svoji lastni deželi pove, kdaj je njeno obnašanje sramotno, neumno ali slabo. Pisatelj mora biti univerzalen v svoji naklonjenosti in izgnanec po naravi. Šele tedaj lahko stvari trezno presoja. Kultura ne umre zaradi drugih, drugačnih. Umre lahko le zaradi lastne slabosti. Zdaj pa je čas, da pustim prostor mladim kulturnikom iz gimnazije Moste, ki so pod mentorstvom profesorice Kristine Hočevar pripravili današnji kulturni program. In sicer, troglasna izvedba Prešernovega pevca, nastopili bodo Ana Černetič, Ester Zakrajšek in Max Grudni. Pesniški cikel Petre Koršič Golo, izvedli ga bodo Nik Gorta, Blaž Kamnar, Špela Slobodnik Anja Lorbek, Istok Pikalo. Uglasbena različica Prešernove Kam, z Galom Arbijem na bas kitari, Tino Vidič na kitari in pevko Ano Resnik. Recitatorka Sara Ivanc bo predstavila poezijo Maje Vidmar Kako se zaljubiš. Program pa bo sklenila Tina Vidič s kitarskim solom Romancero. Izvolite. Kdo zna? Kdo zna noč temno razjasnit? Kdo zna noč temno razjasnit kitare duha? Kdo ve? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce? Od zore do mraka, od mraka do dne. Kdo uči? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni? Brezu prihodnih odvzet pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori. Kako?
Kako biti očeš poet in ti pretežko? Kako biti očeš poet in ti pretežko? Je v prsih nosit ali peku, ali ne bo? Stanu. Stanu se svojega spomni. Stanu se svojega spomni. Trpi brez miru. Bodi kot ladja, ki pluje v globoka morja. Njeni potniki so odvrgli večno, odvečno prtljago, prekuhavajo slano vodo in se nastavljajo soncu, da jih opeče, da jih ogreje, ne opeče. Bodi kot jutro, vedno se bori s temo in jo premaga. Vedno preheti in preseneti. Bodi kot oblak, mehko drsi mimo. Ima mnogo oblik, a ko je treba, se utrga in izlije. Bodi kot izvir, njegova voda je ledeno hladna, a čista, živa. Bodi list, spomladi brst, poleti zelen, jeseni rumen, oranžen, rdeč, ki se ne boji pasti. Lepo je videti, kako mu doteka čas, to zori in se otrga od veje, zapleše v vetru proti zemlji.
Ne smem preblizu. Tako težka sem, sem rekla. Ne maram gledati te teže, kako pada z visokega na tla. Ni čudno, da si utrujena, je rekel. Saj nikdar ne zapreš oči. Nasloni se, je rekel. Nasloni se samo za hip. Potem bom padala, sem rekla. Ah, nikoli se še nisi naslonila. In ne veš, kaj bo, se je smehljal. Pa ti? Ti veš, sem spraševala. Mi boš strl srce? Nič ne vem, je rekel. Tudi jaz imam srce. Vsem mladim nastopajočim in mentorici se najlepše zahvaljujemo za program in obenem pred veliko dvorano državnega zbora izveden dokaz, da se nam za prihodnost kulture ni treba bati. No, v predverju pa v danes gostuje tudi pesmomat. Poetični stroj v prostoru, ki mu kronično manjka poezije. In naj mu pot uvedem z delom pesmi pesnice Stanke Hrastelj Von po papirju. Ne zahtevam veliko, le navaden čudež. Danes berem in pišem, pišem in berem in se učim živeti. Knjig se dotikam kot ostrega noža. Hvaležno vračajo z isto mero, čeprav v njih ni velikih dogodkov. Nobene Ofelije v belem, samo drobna človeška krhkost, pod katero se ogrezajo tla. Poezija, da Bogu ni treba ustvariti vsega. Resničnost, da ima hudič čisto vest. K mikrofonu zdaj vabim gospoda Igorja Divjaka, urednika portala Društva slovenskih pisateljev, Vrabec anarhist, da nam podrobneje predstavi pesmomat. Izvolite. Hvala. V veliko čast mi je, da kot urednik portala Vrabec anarhist Društva slovenskih pisateljev tukaj ob kulturnem prazniku oziroma pred kulturnim praznikom gostujem s pesmomatom. To je en tak zelo posrečen gospod, ki smo ga naredili v sodelovanju Društva slovenskih pisateljev, Slovenskega centra PEN in Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani, podprl ga je pa tudi Ministrstvo za kulturo pa MOL. Je tak stroj, zaenkrat imamo samo ta prototipa, ne, ki pesem prebere za računalništvo, van vržeš kovanček za 1 evro, potem jo prebere za računalniško generiranim glasom, natisne na listek in pa tudi prenese s QR kodo na mobilni telefon. Omeniti moram, no, da je to delo širše ekipe. Ne? Ideja je bila najprej moja, ker sem razmišljal, kako s poezijo, pa članki, pa podobnim prijeti do ljudi. A ne?
In vsi imamo, vse je na internetu, vse je dostopno, ampak noben pa ne pride na stran, kjer je poezija. Zato sem rekel, treba narediti eno tako veliko gromazno mašino, da se nekdo zaleti vanjo in potem res tudi v digitalni obliki preizkusi pesem. V ekipi smo sodelovali še oblikovalka Mojca Fo, ki to naredila, Luna Šribar, Slovenskega centra PEN, ožji ekipi in pa Katja Petrin kot PR-ovka, samo strojno v srči pa so Mataja pa naredil Luka Galjot. Morda po skupnem fotografiranju bi vas toplo povabil, da to tudi preizkuste, pa tako zelo bi se želel, jaz ne znam, nisem spreten na diplomatskem parketu in ne znam lobirati, ampak če bi kakšno ministrstvo za kulturo to podprlo, ministrstvo za šolstvo, predstavljam si, da bi taki pasomati lahko stali v slovenskih šolah, po slovenskih mestih, marsikje v kulturnih domovih. Da pa ne bom govoričil, mogoče sem pokažem. Takole pesem natisne in dobiš podoben listek kot v Mercatorju, na njem imaš pesem. In QR kodo prenese na telefon, prebere pa z računalniškim glasom, bomo dodali tudi prevode, da bo zanimivo za turiste, od klasikov do sodobnih, najmlajša generacija pa za današnje dane recimo Pavla. Koji nov slovin za tebe cvije, ran mojih gospodin in tvoje hvale, iz srca svoje so kali pognane, pokrut se vete čerošce poezije, iz kraja niso, ki v njih sonce sije. Cel čas so bladnih stapic pokrešvale, obdajale so vreme iz kale, viharje v jeznih mrzle domačije, iz vihljanja. Solze so jih pretile in mož so dale rasti neveselo, urte od njih so zatirale jih sile, lep, torej je bledo njih cvet je belo in iz očiti bošni žar mile, ti gnale bodo novo cvet bolj veselo. To je prvo računalnik, da vem pa zakaj ne bi nadgradili, recimo, če bomo dobili sredstva kot poro, da prebere, če bomo pesem Pavle Radovrik, ki ga je igral. Vabaj, da mi preizkusite stroj do skupinske fotografiranje. Najlepša hvala, torej pesmomat bo nekaj časa ostal na temle mestu, kjer ga vidite in približajte se mu večkrat. S tem je prireditev pri koncu. Še enkrat se zahvaljujem vsem nastopajočim in seveda vas vabim še na skupno fotografiranje. Vsem ostalim pa se najlepše zahvaljujem, da ste si vzeli čas, ne nazadnje, pogosto je prav čas tudi eden od sovražnikov kulture. Hvala in prijeten preostanek dneva in lep konec tedna. Hvala.